Aleksander Jevšek, župan mestne občine Murska Sobota in kandidat socialnih demokratov za evropske volitve. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni in pozdravljeni vsi, ki nas gledajo iz danes posebnega studija Expana v Murski Soboti. Ravno tako sem nekako želela začeti najni pogovor, namreč ni naključje, da sva danes tukaj v Expanu. Paviljon Expanu ta namreč že čez nekaj dni odpira svoja vrata. Povejte mi, menite, da je nekako to eden od projektov, pomurskih projektov, ki je doživel nekako največ medijske odmevnosti, medijske pozornosti? Medijske pozornosti je vsekakor in to upravičeno, kajti gre za projekt, ki štrli iz povprečja. In kot sem že večkrat dejal, to so projekti, ki bodo to regijo in tudi samo mesto potegnili naprej v napredek, kajti za povprečne zgodbe ni več prostora. In tega smo se mi zavedali, ko smo pred 4 leti kandidirali za ta objekt, ki je, jaz še vedno pravim, bil sicer narisan za Soboško jezero, za času smo ga posodili v Milano, skratka uspeli smo na tem razpisu in za nami je kar dolga pot do trenutka v petek odpiramo ob 14. uri ta objekt. In prav imate, zgodba je bila medijsko zelo odmevna, mediji so veliko poročali o tem in na ta način so nam tudi na nek način delali reklamo. Veliko dela je bilo vloženega v ta projekt, od same ideje vrata v Pomurje in pa tudi sicer, kajti ta objekt ne predstavlja samo arhitektonsko lepoto v tem prostoru, ampak ima tudi širši pomen. V prvi vrsti gre za to, da smo na nek način neko degradirano območje, kot je Soboška Kamešnica, uspeli skupaj z Soboškim jezerom preurediti v privlačno turistično destinacijo za vse domačine in tudi za tiste, ki se vozijo po avtocesti, ki je v bližini mimo in jih ta arhitektonski objekt in pa sama plaža Soboškega jezera z motoričnim parkom tudi pritegne. Po drugi strani je ta objekt z njegovo vsebino tudi na nek način povezovalec turistične ponudbe v regiji, zato vrata v Pomurje. Namreč tukaj predstavljamo turistične produkte celotne regije, pa mogoče v prihodnosti še nekoliko čez v Porabje, kar se mi zdi zelo pomembno v primerjavi do sedaj, ko so se turistični produkti ponujali segmentno po posameznih občinah, da nastopamo skupaj. Torej, hkrati je pa to seveda objekt, ki generira neko novo energijo za to regijo, ki dokazuje, da se da, da zmoremo, da tudi mi, Pomurci, imamo pogum in drznost, da lahko naredimo zgodbe, ki odmevajo ne samo v Sloveniji, tudi po svetu. Se strinjate, da je nekako paviljon Expano povezovalec ne samo na področju turizma, ampak tudi na področju športa in gospodarstva? Poglejte, že sedaj, ko pravzaprav šele utirjamo dejavnost Expana in motoričnega parka, je v času lepih vikendov tukaj ogromno ljudi. Po otvoritvi bo vsekakor še več. Ta objekt za svojo vsebino ima pa tudi nekatere druge namene, ki smo jih tudi nekako postavili v koncept. To je točka, kjer se bodo zbirali investitorji, gospodarstveniki, kajti naša regija ima še ogromno priložnosti, turizem je vsekakor na prvem mestu, je pa še veliko investicijskih potencialov in investitorji bodo tukaj na tem prostoru dobili tudi strani našega razvojnega centra informacije o tem, kje in kakšne so priložnosti. Kljub temu, da gre nekako za projekt celega Pomurja, pa je bilo v teh 4 letih, ko je paviljon od Milana do Murske Sobote prišel, bilo kar nekaj tudi očitkov oziroma slabe volje tudi strani nekaterih svetnikov glede njegove cene. Glede, vedno je tako. Ko se delajo dobre stvari, se seveda pogostokrat postavljajo tudi vprašanje. Vprašanja so v bistvu tudi na mestu. Saj na nek način investicija, ki je sam objekt za svojo vsebino stala 4,2 milijona, mestna občina je svojega proračuna dala 1,2 milijona evrov za ta objekt, je to tudi na mestu, da so svetniki v mestnem svetu pozorni in da izrazijo svoje
sumničenja ali pa bom rekel bolj dvome v to, ali bo ta objekt tudi samovzdržen, ali bo potem občina v prihodnje morala sofinancirati dejavnosti. Glejte, finančna v bistvu konstrukcija tega projekta je tudi v kontekstu bodočega poslovanja postavljena tako, da objekt mora biti samovzdržen. Vendar, glejte, večkrat povem, tudi v zvezi z vašim vprašanjem, povprečne zgodbe ne sodijo več v ta prostor. In če nekako parafraziram Kennedyja, ko so Američani šli na Luno, je povedal, to nismo naredili zaradi tega, ker je to enostavno, ampak zaradi tega, ker je to težko. Seveda nas skrbi, kako bo v prihodnje za samozdržnostjo tega objekta. Projekte imamo dobro pripravljene, ampak ker smo pogumni, ker znamo, bomo skupaj seveda dosegli cilj. Pot paviljona Expano od Milana do Murske Sobote je trajala, lahko rečemo, dolga 4 leta, bile so neke prepeke. Ste se kdaj na tej poti mogoče vprašali, kaj mi je bilo tega treba? Nikoli. Nikoli zaradi tega, ker se mi zdi, da je to izjemna priložnost, ki je redko dana občini, kot je bilo dano v Murski Soboti oziroma regiji Pomurju, in zaradi tega tudi sicer, ko si zastavim cilj, se ne sprašujem, zakaj mi je tega bilo treba, ampak je pot zelo jasna. Sami ste prej dejali, da je paviljon Expano oziroma projekt Vrata v Pomurje nekako projekt, ki štrli iz povprečja. Kako oziroma na kakšen način bi lahko imeli mogoče v Murski Soboti, pa ne samo v Murski Soboti, ampak v regiji več takšnih projektov? Vidimo že mogoče tudi na stolpu Vinarium, da nekako stvari, projekti, ki štrlijo iz povprečja, pritegnejo ljudi. Tako je, dokaz je Vinarium, dokaz je tudi Vulkanija in dokaz je vrsto drugih produktov, vendar mi moramo v regiji se nečesa zavedati prednosti, ki jih imamo. Sej ne rabimo vse posod postavljati objekte, kot je Expano, ampak imamo produkt, kot je čista narava, varnost, zdrava hrana, zdrav način in zdrav slog gibanja, življenja, ki pritegne veliko turistov, ki iščejo drugačne turistične produkte kot v preteklosti. In mi si ne želimo v našem prostoru mas turizma, da bi imeli s tem prebivalci težave, ampak želimo butični turizem, cena naših turističnih produktov, vključujoč tudi za ceno pridelane hrane, vin, se mora dvigniti na višjo raven, zato da bodo ljudje od tega tudi imeli več. Kljub vsemu trudu nekako Pomurja, celotnega Pomurja, vseh občin, pa se nekako zdi, da nas ti svetovno znani turistični zemljevidi še nekako vedno ne zaznavajo. Tudi recimo Lonely Planet je na svoji izdaji nekako predstavil znamenitosti Slovenije, ki segajo samo do Ljubljane, vzhodne Slovenije, kot da ne obstaja. Čigava je krivda oziroma kaj se lahko naredi v prihodnosti, da bi bilo to drugače? Krivda je tisti, ki še niso prišli v Pomurje, ker tisti, ki prestopi reko Muro oziroma se poda v Prlekijo, v Jeruzalem ali pa v Radgonske gorice ali pa v našo ravnico na Goričko, potem se ta glas o tem, kaj imamo in kako lepo je to okolje, kako dobri smo, tudi seže dlje. Jaz mislim, da se te stvari spreminjajo tudi za novo strategijo turizma Slovenske turistične agencije in se mi zdi, da je tudi paviljon kot promotor regije izjemno pomemben člen za to, da se bo ta miselnost spremenila. Jaz sem se pogovarjal z nekaterimi predstavniki turističnih agencij, ki so izrazili že interes, da bodo pripeljali turiste tudi sem, ki tukaj imajo kaj videti, imajo kaj doživeti drugačnega kot nekje drugje, na Bledu, Bohinju ali kjerkoli drugje. Slovenija ima izjemno srečo, da je izjemno raznolika in nudi pravzaprav za vsakega njegove in za vsakega to, kar išče. Pomurje je nekako na nek način oddaljeno od prestolnice, tudi sami ste veliko na poti, vidite, kakšna je naša cestna infrastruktura. Pomurci, pa tudi v obratno smer, nekako še vedno z javnim prevozom, recimo z vlakom, potrebujemo do Ljubljane 4 ure, dobro, slabe 4 ure, pa tudi nekako cene javnih prevozov so še vedno dražje kot nekatere druge alternative. Kakšno je vaše mnenje oziroma kaj lahko storimo na tem področju? To je vprašanje po moje, ki je povezano z centralizacijo naše države. Namreč
dejstvo je, da je kakovost življenja tistih, ki se vozimo v Ljubljano po opravkih ali pa celo tisti, ki se vsak dan vozijo v Ljubljano in porabijo za vožnjo 4 ure, bistveno niže kot tistih, ki potrebujejo do delovnega mesta nekaj minut. In zaradi tega sem sam prepričan, da je potrebno nadaljevati z postopki decentralizacije naše države, čeprav nek optimist zaenkrat še nisem, ampak bomo pri tem vztrajali župani in pa vsi tisti, ki čutimo to centralizacijo in negativne učinke, ki se kažejo potem tudi v odseljevanju mladih, v demografskih problemih in tako dalje. Glejte, jaz ne vidim v tej digitalnem svetu nobenega razloga, da ne bi katera ministrstva preselili na območje regij. Recimo v Murski Soboti ne vidim razloga, da ne bi bilo ministrstvo za kmetijstvo. Na Ptuju kot najstarejšemu mestu v Sloveniji ministrstvo za kulturo. Maribor ministrstvo za gospodarstvo. Kajti en minister se lažje pripelje do svojega delovnega mesta kot številni uslužbenci do ministrstva. Mi delamo pa ravno obratno. Priča smo temu, da je štajerska avtocesta, pa tudi primorska, preozka in sedaj razmišljamo o tem, da bomo širili pasove, da bo še več prometa v center mesta Ljubljano, ki se že tako ali tako ukvarja s problemom prevelikega prometa. Torej, decentralizacija se mi zdi izjemno pomembna, ampak ker ni posluha od zgoraj navzdol že leta in leta, ko opozarjamo tudi župani, da je potrebno v našem prostoru organizirate regije in uzakonite regije, smo se mi odločili, da bomo šli drugo pot. Mi smo se odločili, da bomo šli od spodaj navzgor. In kot je znano, je med pomurskimi župani nastala iniciativa, ki jo jaz osebno tudi podpiram in sem se tudi aktivno vključil v ta proces priprave zakona o ustanovitvi pokrajine Pomurje. Zakonski postopek je možen, ustava ga dopušča, mi smo že opravili sestanke z eventualnimi pisci tega zakona, v relativnem kratkem času je možno ta zakon spisati in pogovarjam se tudi z župani Ptuja, z župani Velenja, z županom Maribora, Slovenj Gradca, ki so tudi prepričani, da je ta pot od spodaj navzgor edina trenutno možna, da se bo država zganila, da dobimo pokrajine, kajti nekaj je treba vedeti, tudi v kontekstu pridobivanja evropskih sredstev so regije in pokrajine boljši sogovorni kot posamezne občine in več denarja pride v regije kot pa v posamezne občine. Torej, jaz sem prepričan in upam, da ko bomo predlog zakona, ko ga bomo spisali, odnesli v Državni zbor, da bo na avtobusu, na katerega se bomo usedli, pomurske županje in župani, vseh 27 sedežev zasedenih. Bi potem sedež nekako pokrajine Pomurje bil v Murski Soboti? Poglejte, to je sekundarno vprašanje, ampak Murska Sobota je regijsko središče. Bilo je in bo. Tukaj je kulturno, gospodarsko, kar se tiče izobraževanja, veliko inštitucij, ki že leta in leta združuje celotno Pomurje in ne vidim razloga, da ne bi bilo tudi v prihodnje tako. Gospod Jevšek, ta drugi del najnega pogovora nadaljujeva tukaj v okolici Expano zunaj, ki je tudi čudovito. Povejte mi, na županskem stolčku, oziroma zdaj je že vaš drugi mandat na čelu mestne občine, kako kot župan, pa mogoče tudi kot nekdanji kriminalist, gledate na dogajanje, na nedavno dogajanje v Mariboru. V mislih imam namreč te napade na župana Arsenoviča oziroma na njegovo imetje. Ostro obsojam vse oblike nasilja. Zdi se mi, da ne gre samo za grožnje in napad na župana Arsenoviča, ampak da gre za napad na inštitucijo, ker župan predstavlja inštitucijo, predstavlja lokalno skupnost in občino, ki jo vodi. Že v preteklosti smo bili priča nekaterim napadom, tudi v Škofji Loki, na župana in jaz si ne želim, da bi se ti napadi in to nasilje končalo tako, kot se je končalo, žal pokojnemu županu Gdanska, Adamoviču, s katerim sva sedela skupaj v odboru regije. To je pravzaprav tudi alarm, da se družba in pa organi pregona
zelo hitro in zelo ostro odzovejo na vse oblike nasilja, tudi takrat, kadar je žrtev župan ali pa še posebej takrat. Pa je kljub vsemu, kljub tem zadnjim dogodkom Slovenija po vašem mnenju varna država? Slovenija je varna država in to nam je lahko v velik ponos, da živimo v, se mi zdi, eni najbolj varnih držav na svetu in Evropi, ne glede na statistiko. Mislim, da se Slovenci počutimo varno. Seveda pa morajo posamezni primeri vedno biti opozorilo, da odreagiramo, kajti inštitucije so legitimne toliko, kolikor varnosti daje svojim državljankam in državljanom. In če ima občutek državljan, da država ne odreagira pravočasno, da ne odreagira dovolj odločno, potem je ta občutek varnosti seveda manjši. Seveda se pa tukaj zastavlja vprašanje, zakaj je Slovenija varna država. Ne samo zaradi tega, ker imamo po moji oceni odlično policijo in pa odlične obrambne strukture, ne glede na zadnje ocene, se mi zdi, da Slovenska vojska dobro deluje, da ne samo na področju obrambe, ampak na področju sodelovanja v akciji zaščite in reševanja. Zakaj je ta moment varnosti prisoten? Predvsem in tudi zaradi tega, ker smo odličen partner v evropskem prostoru in ne moremo si zamišljati pravzaprav varnosti v evropskem prostoru ali pa v svetu brez sodelovanja med varnostnimi službami in brez izmenjave informacij, pomembnih informacij, in Slovenija je že od osamosvojitve naprej odličen partner vsem, ki so na tem področju ključni, Europolu, Interpolu in ostalim inštitucijam Evropske unije. Nekako se zdi, da mogoče tako, kot ste zdaj sami povedali, pa ne čutijo oziroma ne razmišljajo Avstrijci, ti namreč želijo nadzor na meji med Slovenijo in Avstrijo podaljšati še naprej, bojijo se, da bi se ponovno povečalo število migrantov na balkanski poti, tudi nekega prikritega terorizma. Je po vašem mnenju nadzor na meji še potreben? Po mojem mnenju, kar se tiče povečane pripravljenosti avstrijskih varnostnih organov, to ni potrebno, zaradi tega, ker slovenska policija šengensko mejo varuje v skladu z zavezami, ki jih je dala takrat, ko smo vstopili v Schengen. Jaz sem imel to priložnost, da sem vodil policijsko upravo Murska Sobota, ko smo postavljali Schengen. Ti kriteriji so izjemno strogi, čeprav se mi zdi, da je potrebno Schengen kot tak v Evropi prenoviti, obnoviti, kajti Schengen je star že 30 let, varnostne razmere so se v tem času spremenile in mislim, da predvsem države, ki so kandidatke za Schengen, ki bodo varovale potem bodoče naše meje, morajo izpolnjevati zelo visoke kriterije za to, da se jim bo ta na nek način naloga zaupala. Mogoče, če še ostaneva pri naših sosedih, zadnje dni nekako je Madžare razburila naslovnica Mladine. Danes se je tudi v medijih pojavila fotografija madžarske veleposlanice, ki stoji pred zemljevidom tako imenovane Velike Madžarske, ki zavzema tudi Prekmurje. Kakšna so razmišljanja vaša o tem? Glejte, kar se tiče Mladine, jaz mislim, da politik, ki nima smisla za humor, je boljše, da se umakne iz politike, ker je dolgočasen politik. Reakcija madžarske strani na objavo v Mladini pa kaže na nivo svobode medijev in kulture do medijev v državi, kot je Madžarska. Sicer pa v luči tudi 100. obletnice praznovanja priključitve Prekmurja ostro obsojam vse aktivnosti, ki kakorkoli nakazuje na to, da bi bilo potrebno obnoviti ali pa prenoviti trianonsko pogodbo. Ne samo Orban na vzhodu, tudi Tajani na slovenski Istri so, vse kar se mene tiče, niso dobrodošli za svojimi dejanji in jih ostro obsojam, tudi kot tisti, ki se je boril za osamosvojitev Slovenije. In kot sem povedal na enem izmed srečanj kolegov veteranov, previsoko ceno smo veterani plačali za to, da imamo našo svobodno domovino, in prepričan sem tudi, da moramo poslati in da morajo biti v Bruslju takšni poslanci bodočega sklica, ki bodo udarili po mizi in zelo jasno povedali, kje so slovenske meje.
Paviljon za nama so vsi, še takrat, ko je prihajal iz Milana, nekako želeli tudi na občini Ptuj, vendar je v tej igri zmagala, če lahko tako rečem, potem Mestna občina Murska Sobota. Ptujčani zdaj nekako stavijo na Evropsko prestolnico kulture leta 2025. Za koga boste, če lahko rečem, navijali v tej igri? Za Prekmursko Lendavo ali za Ptuj, ki ga vodi nekako vaša strankarska kolegica? Poglejte, v igri oziroma prijavo za paviljon je podalo več občin, tudi občina Ptuj. Znano je, da je Mestna občina Murska Sobota v lanskem letu podpisala pismo o nameri, da podpira projekt Evropsko mesto kulture v Lendavi in to je še preden se je Ptuj pojavil tudi kot mesto, ki tudi kandidiralo. Jaz želim obema mestoma, da uspeta, seveda podpiram obe mesti, in tisto, ki bo zmagalo v izločitvenih bojih, če tako rečemo, ker do tega bo prišlo, bo imeli tudi podporo Mestne občine Murska Sobota. Po napovedih Slovenske turistične organizacije bo Slovenija leta 2020 prepoznavna kot destinacija kulturnega turizma. Menite, da bi se lahko, recimo sami ste zdaj že dejali, da boste podprli ne glede, kdo bo zmagal, da bi se lahko tudi občine na vzhodu, mogoče tudi na področju kulture, še bolj povezovale, da bi tudi to nek magnet bil mogoče za turiste? In še kako imate prav, zaradi tega, ker ta prostor je multikulturni, združuje različne narodnosti, različne veroizpovedi in jaz mislim, da je redkost tudi v Evropi, da neka regija, kot je Pomurje, objeta med več kulturnih regij, ni izkoristila še vseh potencialov, ki jih mora izkoristiti. V primerjavi z nekaterimi regijami, ki jih poznam v tujini, to počnejo in na ta račun tudi kulturno infrastrukturo obnavljajo, hkrati seveda se pa bogati kulturni prostor kot tak tudi na ta način. Prej sva sicer že nekaj povedala o tem, ampak sam paviljon Expano bi ne bil to, kar je brez okolice, ki ga obkroža, se pravi Soboškega jezera, ki je pravzaprav ste nekako se lotili obnove tega degradiranega območja. Kaj si lahko še v prihodnosti tukaj obetamo? Poglejte, mi smo večkrat v preteklosti, preden je sploh nastala ideja o Expanu in Soboškem jezeru, pogledovali na desno pred Gradcem, kjer se nahaja čudovita rekreativna površina na jezeru, pa smo rekli, joj, kako Avstrijci znajo. Znamo tudi mi. To smo zdaj dokazali. To je prva faza šele obnove Soboškega jezera in pa priprave Soboškega jezera v visoko turistično rekreativno destinacijo. Sledijo naslednje faze z vodnimi športi, z infrastrukturo okoli jezera. In jaz sem prepričan, da ko bomo končali, da bodo lahko Avstrijci prišli sem in pogledali, kaj zmoremo mi, Pomurci. Da si v Murski Soboti nekako drznete oziroma ste s pogledom usmerjeni v prihodnost, kaže tudi dejstvo, da je Murska Sobota ena izmed redkih mestnih občin, ki ima vzpostavljeno souporabo električnih vozil, car sharing. Ena izmed točk je tudi oziroma bo v prihodnosti zaživela tudi pri Expanu. Ja, pogledajte, tudi jaz sem se na ta intervju pripeljal z električnim avtomobilom. Komaj sem ga dobil, zaradi tega, ker je povpraševanje na naši občini veliko za tem avtomobilom, kar kaže tudi na to, da je električna mobilnost postala izredno privlačna, ne samo, da je zdrava, okolju, neškodljiva in tako dalje. In to je bil eden od razlogov, da smo se mi tudi že pred 2 letoma odločili, da vstopimo v sistem car sharing, ki je v Evropi že zelo razširjen. Šerajo tudi ostale stvari, skiro, kolesa smo tudi zdaj nabavili električna, skiroje še bomo mogoče v prihodnosti. Ta filozofija skupne rabe avtomobilov, električnih avtomobilov v konkretnem primeru, počasi prodira v zavest ljudi. In sodeč po podatkih je tega vedno več in se mi zdi, da je to zelo pomembno za mesta, ki imamo težave z kvaliteto zraka in to je tudi eden od ukrepov, ki jih izvajamo za to, da bi se PM10 delci pravzaprav onesnažili z njimi zmanjšala v našem mestu. Kakšen je potem po vašem mnenju razvoj prihodnosti na področju mobilnosti? Je verjetno v elektriki nekako prihodnost, oziroma kaj lahko tudi mogoče manjša mesta, so lahko manjša mesta, kot je recimo Murska Sobota, tudi nekako vzgled drugim? Glejte, v bistvu mobilnost v mestu je splet večjih faktorjev. Mi smo jo na nek način
tudi z cestno infrastrukturo začeli spreminjati. Namreč prva faza obvoznice okoli Murske Sobote je zaključena, sledi druga faza. Želimo si, da bi pravzaprav z mestnim prometom, ki je v Murski Soboti brezplačen, pripeljali čim več ljudi v mesto in da bi čim manj avtomobilov prišlo v sam center mesta. Zato tudi zdaj v naslednjih mesecih začenjamo preureditev mestnega središča, kjer bomo pa delili prostor. Če smo prej govorili o delitvi avtomobilov, zdaj bomo pa delili prostor. Namreč v samem mestu bomo posadili 92 dreves, tam bodo imeli prednost pešci in kolesarji, avtomobili pa, če bodo slučajno na vrsti, potem bodo zaželeni, drugače pa ne. Projekt Vrata v Pomurje, v sklopu katerega je bil postavljen potem paviljon Expano, je bil tudi delno sofinanciran s strani Evropske unije. Menite, da počrpamo dovolj evropskih sredstev oziroma so še vedno rezerve? Daleč od tega. Jaz mislim, da tudi rezultati črpanja sredstev v tej obstoječi finančni perspektivi kažejo na to, da smo izjemno slabi porabniki sredstev, ki jih na nek način vložimo v Evropsko unijo. Postavlja se vprašanje, zakaj? Jaz mislim, da je razlogov več, v prvi vrsti preveliko birokracije, sploh pri javljanju in izpolnjevanju pogojev za to, da kandidiraš na nekem razpisu. Postopki na ministrstvih so pretogi, predolgi in to se potem odraža tudi v letih, ko pretečejo za to, da počrpaš neka evropska sredstva. Jaz večkrat povem, namreč različne podatke imamo. Eno je ministrstvo, ki je recimo skrbnik nekega projekta, drugo je služba vlade za kohezijo, govori o 70% črpanju, ne vem kolkem. Za mene kot župana so evropska sredstva počrpana takrat, ko dobim povrnjena vložena sredstva na račun mestne občine. In tukaj so zaostanki zelo veliki. Občine imajo tudi likvidnostne težave s tem, ko zalagajo svoje sredstva za to, da delajo evropske projekte in potem prepočasi se ta sredstva vračajo v proračune občin. Zdaj, če gledamo skozi črpanja sredstev v Sloveniji, pa lahko ugotovimo, da je vzhodna kohezijska regija v bistveno slabšem položaju kot zahodna kohezijska regija. Že tako ali tako je vzhodna Slovenija po razvitosti slabše razvita kot zahodna Slovenija. Ampak še na področju črpanja evropskih sredstev smo na nek način tepeni na ta način, da ko se skozi te mehke vsebine, tako imenovane, ki jih izvajajo univerze in pa znanstvene inštitucije, ti projekti izvajajo v Ljubljani, ne v Mariboru. Čeprav imamo v Mariboru izjemno dobro univerzo in jaz sem prepričan, da župani in pa tudi vsi, ki bomo vključeni v pripravo naslednje finančne perspektive, ne dovolimo tega. Mi imamo znanstveno središče v Mariboru in če se delajo raziskave za vzhodno Slovenijo, naj se delajo v Mariboru, ne v Ljubljani, ker tam potem tudi denar ostane. To je ena stvar, druga stvar je pa, da smo bili županje in župani pri pripravi obstoječe finančne perspektive premalo vključeni. Tako sedaj je priložen, za to popravimo in jaz sem že večkrat na različnih mestih tudi na ministrski ravni poudaril, da nas morajo vključiti že v partnerski sporazum in potem tudi v pripravo operativnega sporazuma. Kaj to pomeni? Kajti županje in župani vemo, kaj potrebujemo na terenu. Ne more nekdo v Bruslju ali pa v Ljubljani odločati, kaj potrebuje recimo občina Kobilje, Murska Sobota ali pa Lendava. Tam se najbolj ve. In mi imamo danes opravka, da je bilo v obstoječi finančni perspektivi namenjeno ogromno sredstev za mehke vsebine. Mehke vsebine mi pa še vedno nimamo na nekaterih območjih. Kanalizacije, vodovoda, cest in ostale infrastrukture. In resnično pri pripravi naslednje finančne perspektive moramo biti zraven in povedati, kajti v Bruslju vprašajo Slovenijo, kaj želite delati. Ne narekujejo oni, bruseljski birokrati, kaj bomo delali. In če ni pravega signala od spodaj navzgor, potem seveda imamo problem, da se skozi vso finančno perspektivo pojavlja situacija, da ni projektov in tako kot je v tej finančni perspektivi še enkrat, samo mestne občine smo uspele dobiti sredstva iz celostnih trajnostnih naložb, ostale občine pa praktično nič. Enako je za dogovorom za razvoj regij.
Prvi poziv za dogovor za razvoj regije je bil neuspešen, za pomursko regijo, drugi dogovor za razvoj regije čakamo. Mi smo rekli, naredili bomo vodovod na Goričkem, to se pravi preostali del sistema B, naredili bomo obstoječe infrastrukturo v obrtnih conah in kolesarske poti. V mesece se ne zgodi nič. Mi pripravljamo projekte, imamo projekte pripravljene in zopet seveda bo na koncu te finančne perspektive, ki se pa konča uradno drugo leto, problem, da bo Slovenija morala vračati sredstva, kar je pa katastrofa. Mogoče, če nekako ta najin pogovor zaključiva v Evropi, sami ste kandidat na listi Socialnih demokratov za evropskega poslanca. Zakaj ste se odločili za kandidaturo oziroma tudi zakaj se boste zavzemali? Veliko tega sva že povedala skozi najin pogovor, ampak če strnem, zaradi neenakosti. Mi govorimo o pametnih mestih, govorimo o pametnih vaseh, imamo pa še vedno v vzhodni kohezijski regiji imamo mesta, ki nimajo osnovne infrastrukture, kanalizacije, vodovoda in tako dalje. Govorimo o pametni mobilnosti, sva prej govorila o elektromobilnosti. Imamo situacijo, ko se Korošci še vedno vozijo po konjski poti v Ljubljani, tako kot so se pred 100 leti. In to je nesprejemljivo zaradi tega, ker cestne komunikacije so pravzaprav gibalo razvoja regije in gospodarstva in turizma in vsega, če naštevam. No in ne nazadnje, v bistvu kandidiram zaradi tega, ker mi ni vseeno, kako se delijo evropska sredstva, kajti dejstvo je, toliko pa imam izkušenj tudi iz Bruslja, kjer sem član odbora regij, če te ni zraven, potem te nihče ne povoha. In eno pravilo mora biti, ničesar o nas brez nas. To se mi zdi, da je izjemno pomembno in zato kandidiram za evropskega poslanca, da tej regiji, vzhodni kohezijski regiji, pomagam, da se razvijemo, da bomo vsaj tako razviti kot zahodna kohezijska regija in pa seveda, da bomo lahko na koncu naslednje finančne perspektive s ponosom rekli, da smo počrpali vsa sredstva in da se je kakovost našega življenja v regiji poboljšala. Prav, gospod Jevšek, najlepša hvala. Hvala tudi vam.